Vsi si prizadevamo za večjo varnost na cestah. Avtomobilski proizvajalci z vse boljšimi asistenčnimi sistemi, proizvajalci pneumatik z vse boljšimi gumami, s krajšimi zavornimi potmi. Vsi mi z upoštevanjem cestno-prometnih predpisov, zelo veliko pa lahko naredijo tudi občine, a ne? Eno je z boljšimi cestami, drugo pa s sistemi za izboljšanje prometne varnosti. COPS je produkt oziroma sistem, ki v nevarnih cestnih cehih oziroma nepreglednih cestnih cehih upozarja na nevarnost trka. COPS deluje tako, da s pomočjo senzorjev zazna vozila, ki se gibajo proti križišču in jih na to primerno upozori, glede na to, kaj se dogaja na njihovih, bom rekel, stranskih cestah oziroma na njihovih glavnih cestah. Se pravi, COPS je sestavljen iz komponent, kot so, se pravi, krmilnik, senzorika in pa svetilni del, se pravi, tisti del, ki ga vozniki vidijo. Ena taka namestitev COPS-a, kot je tu v tem križišču na Vrazovi, traja približno 3 ure. Zdaj sam sistem nadzoruje naše podjetje, se pravi COPS Systems, seveda z pomočjo občino, ki dobi določene povezave, se pravi, da tudi oni imajo pregled nad statistiko in ostalimi parametri na tem križišču. Mestna občina Maribor se v bistvu redno prijavlja na te razpise, sodelovanje z zavarovalnico Triglav in s podjetjem COPS Systems je to že nekako ustaljena rutina, tako da vsako leto se na te razpise tudi prijavljamo. Križišče Nazorjeve in pa Vrazove ulice v Mariboru je bilo problematično že kar nekaj let. Imeli smo kar, bom rekel, težje prometne nesreče in ravno to je bil nekako razlog, da v bistvu izberemo to križišče. Ker je COPS modularen, lahko spreminjamo vizualizacijo, se pravi, seveda, kar je v pravilniku prometni signalizaciji v Republiki Sloveniji. Ne? In s tem naredimo pasivno signalizacijo lahko aktivno v primerih, kadar nam to seveda odsek dopušča. Se pravi, imamo neke te tri skupine, kjer COPS največkrat uporabljamo. Nepregledni cestni odseki bi lahko med njimi rekli, da so nekako križišča, se pravi, ki jih s COPS-om tudi največkrat opremljamo. Potem imamo prehode za pešce, se pravi, da ščitimo najranljivejše skupine in pa nezavarovani oziroma nivojski prehodi, ki so pasivno opremljeni, se pravi, in lahko dodamo nekaj, kako bi rekel, opozorila, kadar se avtomobili gibajo, da so seznanjeni z prihodom na nivojski prehod. Na Ljubljanski je pa zebra. Voznik vidi, da je nekje pešec. Pešec pa vidi, s kakšno hitrostjo se mu avto približuje. Dejansko sta na tej ulici že dva takšna sistema, eden je 2 leti, drugega pa so postavili letos. In sicer v dogovori s šolami in svetom za preventivo, ker je tukaj res ogromno mladine. Najpomembnejše pa je, da se je povprečna hitrost z 62 km/h zmanjšala na kar 45 km/h. To pa je ogromno. Vsako leto nekako načrtujemo, da vsaj eno od teh naprav nekje postavimo in smo na območju občinskih cest mestne občine Maribor postavili v bistvu že kar 4 te sisteme, ki moram reči, da odlično delujejo in ne beležimo nekih posebnosti več, čeprav so bile v tistih križiščih, kjer teh naprav prej ni bilo, kar pogoste prometne nesreče. Evo, tamle v križišču Papeževe in Razvanske ulice so bile prometne nesreče vsak teden. Potem pa so postavili tale sistem COPS. In od takrat ni bilo ene prometne nesreče in to v 10 letih. V zavarovalnici Triglav smo že pred 8 leti postali pozorni na inovativne sisteme, ki v prometu črne točke rešujejo brez velikih posegov v infrastrukturo. In ko smo testirali sisteme COPS, ko smo spremljali število prometnih nesreč, smo ugotovili, da se na tistih točkah, kjer smo postavili sisteme in kjer vozniki torej so opozorjeni na vozilo, ki se jim bliža, pa ga verjetno še ne vidijo, se je število prometnih nesreč znižalo za 80% in to je zares ogromno. Pri tem nam je zares pomembno, da sodelujemo z občinami. Oni poznajo dinamiko prometa v svojem okolju in lahko sami predlagajo točke, kjer jih rešujemo. Tako smo po Sloveniji postavili že več kot 70 sistemov, zelo razpršeno, po kar nekaj občinah in za eno tako popotnico v varnejše leto 2023, prav zdaj le po novem letu, napovedujemo že nov razpis za novih 12 sistemov.
Takšni sistemi niso samo za v mesta in mestna križišča, ampak recimo tudi za nezavarovane železniške prehode. In najboljše je to, da jih je mogoče postaviti z res minimalnim posegom v obstoječo infrastrukturo. Pa varno za volan. Veš, sem pa precej navdušen nad mladimi. Sicer se mi zdi, da se zdaj odločajo za upravljanje spita, kot smo se mi včasih. Ja, ampak... sem komi čakal, da bom star 18. Ja, ampak se mi zdi, da so zdaj bolj premišljeni. Sam še mlad voznik, izpit imam komaj od maja, ta sem še frišno, sta še malo lovim na cesti, lahko rečem, no, ampak mlad, še gre. Jaz sem tudi mladi voznik, vozim zdaj od septembra, se prav 2-3 mesece imam komaj izpit, kot da sem čist frišen. Lahko ti povem, da sem dosti bolj nekako doživel neke situacije, ki se zgodijo na cesti, kar jih, hvala Bogu, na srečo na pravi cesti nisem. Ne. To so bile neke stvari, ko so izhočili otroki na cesto, upam se to nikoli ne zgodi. Ne. In lahko ne odreagiram, da moram zdaj bolj paziti, ko dejansko bo avtobus nekaj ostavljen na strani, ne, moram bolj paziti, da mi kuža ne gre kaj mimo, ampak sigurno mi je pomagalo zraven. No. Na svet imam, če koga slučajno strah, da ne gre vsem delati, zato so tam inštruktori, da naučijo voziti pa to, ker mene je bilo strah in sem šel zelo pozno delati spet, pa sem videl, da pol v bistvu ni spet toliko strašno, ker imaš vedno inštruktore zraven, da te lepo spremlja. Pazite, ker hitrost vas lahko hitro zavede. Telefon dajte prosim stran, to ima nas veliki problem, mi cingla pogledam, pa še enkrat, muzika do neke meje, ker kak hitro imaš muziko, ful na lasi, bolj na adrenalino, bolj hočeš dati na glas, pol pa vemo, kak se konča včasih. Vidiš, ona dva sta recimo gaming vpliveža, pa imata čist drugačen pogled na to kot mi, pa nam rekel, da smo lih ta stari, ne? Je pa, a ima igranje video igra kakav prednost? Ja, poslušaj. Ja, jaz mislim, da v bistvu igranje igr je definitivno nek odmik od realnosti. Ne zdaj tukaj pač zato, da nočeš v živo nekoga prebutati ali pa dirkati pa take stvari, ampak veliko ljudi, ki jih poznam tudi jaz sam, sem začel z igranjem igr, zato ker sem hotel se oddeliti od realnosti. Ne? Tako da se mi zdi, da mogoče tudi temu smislu pomaga, dokler vas, da ni preveč. Ne? Jaz mislim, da igranje nek igr, kjer voziš avto, lahko daš ne samo to strast ven, da ne na to napravi cestah, davaš njegov hitrost, ampak nadomesti mogoče čisto malo, kot pa fizično, prav neko dirkališče, ne? Ampak sigurno smo potrebni neka dirkališča, kjer se lahko grejo pubeci, punce, malo znoret, ne? Ni isto, je pa sigurno vsaj mali približek. No? Poznam en primer, ki je nekdo, se pravi, imaš tudi prav simulacije, ki so video igre, ki so res čim bolj probajo ponazoriti realnost. In vem, da so eni, ki v bistvu delajo s temi letali, z letališči, pa to prav igrajo video igre. In če se prav spomnim, je nekdo celo rešil tako letalo, da v bistvu, ker je bilo nekaj narobe, je rekel, da zna voziti, pa je bilo v bistvu zaradi tega, ker je tam delo in je dejansko lahko pristo, ne, to, ki je vedel, kje so gumbi in te stvari, tako da tudi lahko pomagajo. Pa to je še zanimivo. Statistika kaže, da je približno dvakrat večja verjetnost za prometno nesrečo voznika začetnika, kadar v avto prevaža isto stare osebe. Se pravi, nekje 3-4 v avto, a ne, in gremo preizkušati. Zdaj določen del tega je seveda, ker je ena potreba po dokazovanju, mogoče, da smo v družbi, da nas kolegi sprejmejo, ampak je tukaj zelo pomembno vedeti, da je odgovornost na vozniku. Torej, ne glede na to, koliko nas je v avto, kaj počnemo, če jaz vozim, jaz nosim odgovornost za morebitne posledice. Ja, se pravi spomnim, kak smo noreli skupaj. Ja? Ja, no, Tjaša, ki dirka z motorjem, je še zelo mlada, pa posluši ta fajna svet. Moj nasvet je, da kot starš, svojemu otroku res ponudiš tistih vsaj 5 ur nekakšnega treninga z enim trenerjem, ker takrat je otrok suveren, ve, ne bo tekmovalec, mogoče nekateri bojo, ampak vsak ima neke osnove, katere bo lahko v življenju uporabil in mogoče tudi, če si bo cestni motor kupil, ne bo taka nevarnost, ko pa se lahko dogaja. Ne vem, tudi jaz, ko sem lani izpit naredila, za cesti motor, za neomejeno, so se tudi si čudili, kak zdaj komaj, ampak pač tega nisi prej rabil. Zdaj pa, ko vozim dirke svetovnega nivoja, pač rabiš izpit, ker tudi nekatere potekajo, oziroma vse potekajo po glavnih cestah in pač žal brez tega ne gre. In pač vidiš tam, ko se ljudje prijavljajo pri, ne vem, 25-ih, 50-ih, pri 55-ih letih na CPP, brez predhodnega znanja o motorjih in pač meni se to zdi res nevarno, tako da res vsakemu staršu, ko ima otroka, ko je sam nadušenec, pač da to, če se le da, omogoči svojemu otroku zaradi njegove varnosti prihodnje. No.